Lepo pozdravljeni, spoštovani župan in vsi zbrani na gradu v Sevnici. Danes je zelo pomemben dan za vašo občino. S podpisom pogodbe boste lahko začeli z deli pri projektu izboljšanja vodovodnega sistema in tako občankam in občanom omogočili dostop do varne in kakovostne vodooskrbe. Projekt je velik in izdatno podprt z evropskimi sredstvi. Za izvedbo 4,2 milijona evrov vredne naložbe bo kohezijski sklad prispeval več kot polovico sredstev oziroma 2,2 milijona evrov. Gre za enega od številnih projektov za zagotavljanje boljše pitne vode in zanesljive vodooskrbe, ki smo jih v Sloveniji uresničili s podporo evropskih sredstev. Samo v času aktualne vlade smo v službi Vlade Republike Slovenije za razvoj in evropsko kohezijsko politiko odobrili evropska sredstva za 14 tovrstnih projektov v skupni vrednosti 65,6 milijona evrov. Kljub številnim uspešnim zgodbam, varna vodooskrba s pitno vodo še vedno ni samoumevna za vse. Na to nas redno opozarjajo župani, na ravni Evropske unije pa to včasih celo težko razumejo. Namen kohezijskih sredstev je skladen regionalni razvoj. Prepričana sem, da ta brez osnove, kot je voda, ni mogoč. Zato si bomo še naprej prizadevali, da bo s podporo evropskih sredstev izvedenih čim več naložb. Načrtujemo, da bomo za te namene v obdobju 2021-2027 namenili okrog 100 milijonov evrov, sredstva za manjše vodovode pa bodo na voljo tudi v okviru slovenskega načrta za okrevanje in odpornost, ki ga je Evropska komisija pozitivno ocenila 1. julija, 26. julija pa ga bo predvidoma potrdil tudi Svet Evropske unije. Projekt hidravlične izboljšave v občini Sevnica je bil prepoznan kot eden od gradnikov celostnega razvoja Posavja in zato uvrščen v dogovor za razvoj razvojne regije Posavje. Izvedba projekta hidravličnih izboljšav v Sevnici je zelo pomembna za vašo občino, a hkrati tudi za celotno regijo. Kamenček v mozaik regionalnega razvoja bo prispeval tudi projekt za odvajanje in čiščenje odpadne vode v vaši občini, ki smo ga potrdili nedavno, in vse ostale vsebine, ki ste jih posavske občine umestile na seznam razvojnih projektov. V sodelovanju pišemo najboljše zgodbe o uspehu. Dogovori za razvoj regij zato tudi v novem programskem obdobju ostajajo platforma za regionalno povezovanje. Dovolite mi, da ta nagovor zaključim z naslednjo mislijo. Naša domovina Slovenija letos praznuje častitljivih 30 let in od začetka julija predseduje Svetu Evropske unije. Zato me še toliko bolj veseli in sem izjemno ponosna, da zlasti s pomočjo evropskih sredstev in medsebojnim sodelovanjem izvajamo številne razvojne projekte širom Slovenije. Želim vam dobro izvedbo vseh vaših projektov ter obilico odličnih idej in zgodb o uspehov tudi v prihodnje. Na nek način smo se zbrali tisti, ki smo že dolgo vpeti v vodooskrbo v občini Sevnica in se srečujemo ne samo na tem projektu, ampak tudi na številnih drugih projektih na različnih področjih, predvsem komunalnih dejavnosti. Danes ta podpis je za občino Sevnica izredno pomemben. Projekt, ki smo ga pripravljali, lahko rečem, več let, projektno dokumentacijo in tudi dokumentacijo za pridobitev sredstev. Kajti brez evropskih sredstev zagotovo ne bi mogli tako ambiciozno dopolniti obstoječega omrežja po območju celotne občine, kot to lahko storimo z evropskimi sredstvi. Ta evropska sredstva so za širitev, za ureditev mreže vodooskrbe bistvena, zato da lahko razvijemo vodooskrbo kot zelo pomembne infrastrukture. V tem procesu ste sodelovali praktično vsi, vsak na svoj način. Upravljalec vodovodnih sistemov, občina kot nosilec, sveti krajevnih skupnosti, ker tisti zelo zainteresirani za urejeno vodooskrbo, predvsem v tistih bolj odmaknjenih krajih in številni drugi projektanti, nadzorniki, ki ste pridali svoj delež. Ta razvoj komunalne infrastrukture je v zadnjem obdobju dobil nov pomen. Če je v preteklem obdobju, v preteklih letih ali pa celo desetletjih
bil trend odseljevanja iz podeželskih območij in smo gradili in vzpostavljali infrastrukturo predvsem zato, da ohranimo konkurenčno, kvalitetno bivanjsko okolje, da prebivalci ostajajo na podeželskem območju, se je v preteklem letu korona krize, ne samo v slovenskem merilu, ampak v evropskem merilu, zainteresiranost za bivanje na podeželju bistveno povečala. To je nov pristop ljudi, ki zaradi zdravstvene krize pričnejo drugače ceniti bivanje v redkeje poseljenih območjih. To pa je velik izziv za nas. Komunalna infrastruktura, vodooskrba kot osnova je naša prioriteta in projekt, ki ga bomo danes podpisali za izvedbo, je eden od tistih, s katerim lahko rečemo, da smo blizu konca kvalitetne primarne mreže po celotnem območju občine Sevnica. In upam, da tako velikih projektov ne bo več potrebno za ureditev te primarne mreže, da bomo lahko sledili z manjšimi projekti ureditev, z dodatnimi vodnimi viri, ki pa so še vedno izziv. Slovenija, Evropa je pripravila načrt za okrevanje in odpornost. Odpornosti je več. Obvladovanje naravnih resursov, kot je voda, je zelo pomembno. Naše črpališče je v bližini industrijske cone, prometne žile, pomeni veliko tveganje, nadomestitev z novimi vodnimi viri je nujna ali pa zmanjšanje tveganja, povečanje varnosti, če ravno ta trenutek nimamo s tem večjih težav. In verjamem, da bomo še veliko nalog izpolnili v tem delu komunalne infrastrukture in zagotavljali varno bivanjsko okolje, pa tudi varno gospodarsko okolje. Vesel sem, da je na javnem razpisu ta projekt pridobila Komunala Sevnica kot konkurenčen ponudnik s partnerji za izvedbo tega projekta. Zagotovo je del prednosti pridobila v poznavanju terena, ker ti tudi upravljajo te vodovodne sisteme, predvsem pa, da znajo, zmorejo in hočejo na javnih razpisih pridobivati posle v konkurenci velikih gradbenih podjetij, kar je bistveno. Zato verjamem, da bo izvajalec v roku, kvaliteti zaključil ta projekt, pri tem pa vsi prisotni, povabljeni k dobremu sodelovanju, kajti gre za linijske objekte, ki na terenu prinašajo veliko izzivov, ampak izzivi so zato, da jih rešujemo in verjamem, da bomo v naslednjem letu ali pa takrat, ko je rok, z veseljem nekje na terenu predali vodovod svojemu namenu in da bo že služil in izboljševal vodooskrbo v območju celotne občine. Hvala in lep dan, pa uspešno delo izvajalcu, ki pridobi ta posel. Za Komunalo Sevnica nenazadnje danes en štart enega velikega projekta, ki se ne zgodi vsako leto. V bistvu, če malo pogledamo to 65-letno zgodovino Komunale Sevnica v tej organizirani dejavnosti, ki je nekako letos v jeseni, bo to leto. V bistvu takšnega projekta v izvedbi še ni bilo, nekoliko manjši, ampak ta primarna dejavnost vodooskrbe, s katero se podjetje je v bistvu začelo in se odvija tako iz upravljavskega vidika, kot tudi iz izvajalskega, je to zelo pomembno za podjetje, kot želim povedati. Se pravi, smo pred podpisom pogodbe skupaj na javnem razpisu sodelovali s podjetjem AGM Nemec. Projekt razdeljen v 3 sklope, več kot 21 km primarnih vodov za objekti, ki so nujno potrebni za vodooskrbo, da uresničimo v bistvu te besede oziroma besede, ki se pač na tem področju pojavljajo: stabilnost, varnost, odpornost, zdravstvenost, treznost.
Vse to se združuje tudi v vodovodih, ker če govorim iz vidika samo upravljavca, je na nas in na sodelavcih zelo velika odgovornost, da se občanu, uporabniku zagotovi zdrava, kvalitetna pitna voda. In iz vidika izvajalca bomo to mrežo vodooskrbe, katero upravljamo, v naslednjih 2 letih poširili in skozi projekt omogočili, da se na javne vodooskrbo priključi več kot 800 prebivalcev. Kot sem rekel, več kot 21 km je teh primarnih vodov, po več krajevnih skupnostih poteka ta sistem in sem zelo vesel, da tudi s tem projektom nekako zaokrožujemo to celoto povezanost teh sedaj nekoliko ločenih sistemov med sabo, kar bomo zagotovili predvsem varnost vodooskrbe. Vemo, da se pač dogajajo neke spremembe vremenske takšne in drugačne, da je potrebno povezovati zadeve med seboj, da zagotovimo v tistih najbolj kritičnih trenutkih, se pravi suše in podobne havarije, ki se lahko zgodijo, tudi ne samo naravne, da so vodohrami polni do te mere, da je varnost vodooskrbe, ki je primarna dejavnost, seveda komunale, da je zagotovljena. Tako da sem osebno, pa verjetno tudi z sodelavci vesel, da smo danes tukaj, da podpišemo to pogodbo, da začnemo uresničevati ta projekt, ki ni od včeraj. Sodelavci oziroma sodelavci župana in pa iniciacija tega projekta sega že zelo daleč, 2018 in še prej. Se pravi, zelo veliko je bilo treba narediti v tem času skupaj z krajevnimi skupnostmi in nenazadnje tudi občani, da so se pridobila vsa potrebna soglasja, dovoljenja, da lahko projekt danes v bistvu sploh štartamo. Tako da jaz se tega projekta zelo veselim. Nenazadnje bomo zraven, ko se bo gradilo, in nenazadnje bom zraven in verjetno tudi v prihodnosti nasledniki bodo tisti, ki bodo s temi zgrajenimi vodovodi živeli, jih upravljali, vzdrževali in tako naprej. Tako da se v bistvu danes, bom rekel, začne ena era nove vodooskrbe oziroma povezanosti teh medsebojnih sistemov na tej zelo razgibano veliki občini, kjer ni tako enostavno zagotavljati vse te ustrezne parametre pri uporabniku, kot so pritisk, kvaliteta, zadostna količina, ampak to je izziv, jemljem to tudi kot prednost, tako da hvala za zaupanje. Ja, res, bili smo uspešni na razpisu in verjamem, da bomo to zaupanje in to, kar nam je dana naloga, tudi uspešno izvedlo v roku. Tako da še enkrat hvala in se vidimo na otvoritvi. Srečno. Hvala.